Torej, s precej dramatičnimi besedami se iz stranke poslavlja njen ustanovitelj. Ne želi biti član, kaj šele častni predsednik stranke, ki ni več časten. Kaj pravite na to? Z ustanoviteljem stranke Modernega centra in njenim prvim predsednikom Miro Cerarjem sem se dobil in pogovoril. Pojasnil sem mu razmere v stranki Modernega centra. Stranka Modernega centra je po dolgem obdobju notranjih trenj, sistematičnih napadov in po obdobju, ki je bila kriva za vse, kar je narobe v državi, pred težko nalogo konsolidacije te stranke. Mi pač ostajamo na podlagi socialno, liberalno in trajnostno, tako kot smo bili tudi v bodoče. Seveda pa želimo biti pri odločitvi o tem, kako iti naprej, enotni in usklajeni, vsaj približno o smeri, v kateri gremo. Konsolidacija stranke se ne more narediti, če se vedno znova vračamo nazaj v zgodovino. Kar je bilo, je bilo. Jaz želim prevzeti in bom prevzel popolno odgovornost za vse to, kar bo v bodoče. In v tej luči sem Miru Cerarju pojasnil svojo odločitev, da ga ne bom predlagal za predsednika državnega zbora. Ta odločitev je bila težka, ampak nujna, kajti moramo iti naprej in šli bomo naprej. Vseh ostalih zadev, ki so notranja zgodba stranke, ne bom pojasnjeval. Najlepša. Vi hočete reči, da ni on, kdo bo da je izstopil zaradi tega, ker ni predsednik? Ali je to še ena manipulacija?